Pozdravljeni. Naše ceste vsako leto terjajo visok krvni davek in vsako leto se zavežemo, da bomo to črno statistiko bistveno izboljšali oziroma popravili. K temu nas zavezuje preprosta človečnost, družbena odgovornost in izjemna moralna dolžnost, pa vendar se stanje na naših cestah, ko gre za izgubljena in poškodovana življenja, še vedno dovolj ne popravi. Naj ob tej spominski priložnosti izrečem v svojem osebnem imenu in v imenu Državnega sveta drugega doma slovenskega parlamenta priznanje Zavodu Varna pot za velik in pomemben prispevek k temu, da se ta kruta statistika žrtev prometnih nesreč iz leta v leto vendarle popravlja. Na cestah nikoli nismo sami. Smo sopotniki, ki moramo poskrbeti za svojo osebno varnost in varnost vseh drugih udeležencev v prometu. Bodimo zbrani in odgovorni, aktivno spremljamo promet okrog sebe, prilagodimo hitrost, osredotočimo se na vožnjo. Upoštevajmo ta zlata pravila, da se nam naše poti ne bodo usodno presekale. Hvala.